V dobrih slikanicah nam ilustracije povedo ravno toliko kot besedilo. Nagovarjajo tako odrasle kot otroke. Vsak ilustrator skrbno načrtuje dramaturgijo ilustrirane knjige ali slikanice. Skozi raziskovanja in pogovori z uredništvom ter na koncu z besedilom in oblikovanjem se ustvari neka taka čvrsta celota. 12 mesecev slikanica Marije Lucije Stupica s pesmimi Andreja Rozmana Roze nas tako osupne z izbrano barno skalo in celostranskimi naslikanimi pokrajinami v svojevrstnih raznolikih atmosferah, v katere lahko dolgo zremo in opazujemo, kaj počnejo ljudje v posameznih mesecih. Hana Stupica pa nas v slikanici Anja Štefan s naslovom Zajčkova hišica preseneti, ko naslika prizore tako, da dobesedno prodirajo skozi naslikane liste papirja, s kostumografijo in mnogo detajli. Naj omenim še dve prevedeni knjigi. In sicer knjigo avstrijskega pisatelja Heinza Janiša, Pravlično potovanje Hansa Christiana Andersena z ilustracijami Maje Kastelic, ki mojstrsko izriše prostore dogajanja in jasno ustvari tri nivoje zgodbe v različnih barvnih skalah in velikostih kadrov ter s povečanimi celostranskimi ali dvostranskimi pravličnimi prizori iz pravlic Hansa Christiana Andersena, v katere umesti tudi deklico in Hansa kot opazovalca. Dava Pilkija in njegove knjige o kapitanu Gatniku in pasjemu možu že dobro poznamo. Pilkijevi stripi so narisani s poenostavljeno risbo, s preprostim kadriranjem in liki. Navduši z duhovitim scenarijem, ki se mu tovrstna risba odlično poda in zagotovo bo marsikaterega otroka spodbudila k ustvarjanju stripov. Ilustrirane knjige, slikanice in stripi mlade bralce spodbujajo k branju, s tem odkrivanju sveta in ustvarjanju, k prijetnemu druženju ob skupnem branju in prvim bralnim korakom.